Najprej vsem skupaj lep pozdrav. Jaz sem Borut Fijavš, delam v košarkarskem klubu Škofja Loka, imam trener članic, mladink, kadetin. Tudi do novega leta sem tudi imel pionirke. In v bistvu danes so me povabili, da vam predstavim nekako mečke nadaljevanje trojne grožnje, se pravi tisti del, ki pride potem, ko otroci že znajo nekako trojno grožnjo napaditi. Jaz bom začel postopoma, na začetku bomo mečke določene vajce, ki jih jaz delam z otrokom, na kaj sem jaz pozoren, ko jih učim trojno grožnjo, na kakšen način jih učim, križni korak, zdolžni korak. Potem bomo pa počasi prehajali v situacije z kvazi obrambo, se pravi, ko obramba odreagira na zahteven način, in jo mora igralec prebiti na pravilen način, se pravi branje obrambe, in pa potem še situacije skoraj v igri ena na ena. Prosil bi še 4 demonstratorje, 2 že imamo tukaj, ker prita gor, prosim lepo. Še 4 demonstratorje, če se lahko pridružijo. Kako vam je ime? Borut. Aljaš in Anže. Dajmo še 4, lepo prosim, da bo vse malo bolj zanimivo zgledalo, da bo malo bolj polno določene vaje, da lahko naredimo z enim parom na ene strani, na drugi z drugim parom, na drugi strani, bote kaj več zvedeli. No, ta čas, dokler tista četvorka ne pride dol, naj povem, da sem za potrebe tega prodavanja nakratko analiziral 2 tekmi, U14 Final Four, eno dekliško in eno fantovsko. In v bistvu tisto, kar je bilo za pričakovati, se je tudi pokazalo. Namreč gledal sem, katere prehode vodenja uporabljajo igralci oziroma igralke v igri ena na ena. Se pravi, nisem upošteval prehodov vodenje, ko igralec, ne vem, branilec prejme žogo izpod koša, pa se potem sprehodi čez igrišče, ampak sem se predvsem koncentriral na to, kaj se dogaja okoli črte za 3 točke. In je zanimiv podatek, da recimo križni korak je bil uporabljen kar 79% vseh prehodov vodenja je bil križni korak. 15% je bilo vzdolžnih in samo 6% je bilo prehodov vodenja z obratom. Ja? Potem pa mi ni bilo dosti, sem še razdelil na to, kdaj so, ali so šli aktivno prehod vodenja ali pasivno. Pri križnem zanimivo je bilo, da so šli večkrat igralci aktivno v križni korak. Se pravi, da so bolj napadalno usmerjeni s križnim korakom, medtem ko je vzdolžni korak bil kar dvotretinsko pasivn. Se pravi, da je to bil dribling na stran in potem napad z nekim driglim, ampak vzdolžni korak je vzdolžni korak. Medtem ko z obratom, pa še to lahko povem, da sem samo pri 2 igralcih oziroma eni igralki opazil ta obrat, ki sta ga delala predvsem z namenom, da prijeta v globino, se pravi, sta ga aktivno delala, je bilo pa 70%, ampak to je tukaj malo bilo teh obratov oziroma prehodov vodenja z obratom, da ni bilo omembe vredno. Se pravi, koncentracija, kar se je izkazal, je, da je skoro 80% prehodov vodenja križnih. Zdaj, določen del gre mogoče tudi na to, da sodniki po tekočem traku piskajo včas vzdolžni korak, ampak definitivno se zanemarja prehod v vodenje z dolžnim korakom in to bomo mi poskušali tudi danes mečken popraviti. Dajmo, fantje, prosim, lepo vsak svojo žogo. Rok, tebe poznam, tebe še ne. Borut. Za meni je zelo pomembno, ko jaz vodim treninge, že takoj kot otroka dobim, da vem, da mu ime, da je to Aljaš, Aljoša, Anže, Aljaš, Hinko in Rok. Ja? In tudi na ta način se jaz obračam, meni je zelo pomembno mi je, da igralce, ker fantje pete na osnovno črto, prosim, da ko jim popravljam napake, da oni točno vejo, da so to, da jih gledam, da ko rečem, Rok popravi to, Hinko popravi to in tako naprej. Gremo trojno grožnjo, zdaj ne bomo preveč razpredali, trojna grožnja, pokrčenost v vseh sklepih, žoga v shot pocketu, se pravi v položaju, kjer lahko greš v met na koš, v dribling ali v prehod v vojen, dajte se mečke naširiti. Čist preprosto vajco v naredilo otroci, prevečkrat delajo finto meta ali pa samo prehod v vodenje, da grejo žogo na stran. Ja? Zdaj, če jih učimo od začetka, je dobro, da jim rečemo žogo na desni bok, hop,
in s križnim korakom levo noga, prehod v vodenje, en dribling, naskočiš v trojno grožnjo. Gremo, hop, tako, naskok. Kar mirno, počas, počas. Na moj znak. Žoga levi bok, tako, vzdolžni korak. Hop, naskok, tako. En dribling, naskoči močno, močen dribling. Ja, dajmo popraviti. Spusti se v prežo, prosim, trojna grožnja, kolena, pete mečke na ven, tako. Ja, desni bok žoga, potegneš, ja, kar rečem desni bok, mora reči, se mora potegneš žoga, ja, vzdolžni korak, dajmo. Hop, tako. Ja, s tem učimo otroke, da najprej na bok, da jim damo poudarek, da gre žoga na bok in potem v dribling. Levi bok in gremo pivot, se pravi za korak, za desno nogo, prehod v vodenje za korakom. Pejmo. Tako, hop, kar dribling in naskok. Ja, pazimo iz tega, hop, ja, naprej pogled. Kar gremo levi bok, za korak z levo nogo, pejmo. Hop, naskok, tako. Vsakič zaključimo v trojni grožnji, en dribling, močen dribling, naskok. Pejmo nazaj na osnovno črto, mečken samo samo gre s temi vajcami, nič težkega ni. Dodamo finto meta. Zdaj, največkrat na treningu se vam dogaja, na tekmah se vam dogaja, da otroci delajo, da krožijo za žogo. Ja? Druga stvar, ki se jim zgodi, prehod vodenje, koraki, aj čau. Pazimo, finta meta, kolena dol, skor spusti se v trojno grožnjo. Kaj je zdaj bi mi? Jure spusti v trojno grožnjo. Žoga pred telesom, pripravljen si za met, podajo ali prehod v vodenje. Gremo, finta meta do nosa, žoga dol, desni bok in križni korak. Pejmo, hop, tako, nič preveč gor rok, malo nižje. Ja, tako, kar trojno grožnjo, gremo, gremo, ja, treba se ogreti malo. Finta meta, hop, levi bok, tako, križni, tako. Finta meta, levi bok, vzdolžni. Finta meta, desni bok, križni. Ja, ne prehiter rok, jaz sem šef tukaj. Finta meta, daj, mačkem popravi tamle, kako smo že rekla? Anže, malo popravi, spusti v kolenih dol, pokrčeno so vseh sklepih, smo rekli, tako. Finta meta, desni bok, pa gremo z obratom. Tako. In na tak preprost način potem mečkem privajamo otroke, da se navadijo gor, dol, stran, dribling. Ja? Prevečkrat se zgodi, da krožijo z žogo. Dobro. Pejmo tlele majhen poligonček postavljen, ker postavite se vrsto oziroma v kolono. In zdaj lahko gremo iste vaje, najprej brez finte meta, en dribling, naskočiš pred stožcem, pa samo prenese žogo levi bok, pa delamo samo križne korake. Hop, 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 hop. Vsakič, ko žogo primeš v trojno grožnjo, kar gremo, že? Tako. Vsakič, ko primeš žogo v trojno grožnjo, kar nadaljuj, še zadnjič, tlele, naskok in greš zaključek na koš. Tako. Pomembno je, da čim več otrokom pustimo, da šutirajo na koš, drugače se jim bojo vaje zdele nezanimive. Tudi če tale poligonček ne zgleda ravno zanimiv, kar nadaljuješ na koš. Tako, kar vzdolžni korak. Rok, vzdolžni korak začneš, tako vsakič, trojna grožnja, nadaljuješ na stožec, pri stožcu ustaviš in greš do konca prehod tvoj. Tako, hop, levo ali desno, vzdolžni, križni, tako. Trojna grožnja, vsakič, naskok, pozicija žoge tako, da lahko vržeš na koš. Ne jo kar prijeti, ampak hop, pravilna postavitev rok, pravilna postavitev komolcev. Anže, naskoči, zadnja finta, ja, oziroma zadnji prehod, pa zaključek s polaganjem. Rok, počakaj. Kar nadaljujemo, kar tlele v zadnji, tako. Hop, križni, ali pa vzdolžni, kakor češ. In šibamo. Še zadnji, ok. Dajmo paziti zdaj, fantje, ko naskočite v trojno grožnjo, da je šut noga, jaz si pravim šut noga, pred drugo nogo. Se pravi, če kdo levičar? Sami desničari. Desna noga mora biti za približno 5 cm, jaz se otrokom povem tudi eno dolžino črte, se pravi, ti prsti so na sprednjem delu, ti prsti so na zadnjem delu. In desno rame je potisnjeno spredaj. Dajmo paziti, ni važno, kjer prehod v vodenje, hop, vedno desna noga spredaj, hop, desna noga spredaj. Ja? Kar gremo?
Pa gremo zdaj takole, malo rok, malo počakaj. Vsakič prehod v vodenje z levo nogo. Pa enkrat greš v križni, enkrat greš v zdolžni. Hop, hop. Tako. Ja, super, rok, pridem. Pejmo. Zdaj, igravci zelo radi slišijo, da jih pohvališ, da veš, da oni dobro delajo. Jaz se pri motivaciji zelo rad poslužujem, kar napadi, hop, tako. Zelo rad poslužujem tako imenovane sandvič tehnike. Najprej igravca pokličem, ga pohvalim, da dobro dela, povem, potem mu povem, kaj narobe dela in na, to, na koncu ga še enkrat pohvalim. Zdaj, ima igralec, kar napadi. Ja, recimo to bi zdaj tako gledal, lej, Hinko, super si zaključil, ja, to je zdaj pohvala, kar nadaljuj, ja, ampak tamle na vrhu se vedno ustaviš, v redu, tako da popraviš je ta del, napadi stožec, ustavi se, napadi do konca, pa bo še boljš. Ne, pa sem ga pograjal tist, kar je narobe naredil in še enkrat potem pohvalil in pri otrocih se to zelo pozna, ker oni se počutijo, a, zdaj me je pa pohvalil, zdaj pa sam še to popravim, pa bo res super. Ok, gremo z obratom. Vsakega obrnemo, paziti, rok mi, ja smo to že delali na selekcijskih treningih, da gre noga v smeri naslednjega stožca. Gremo. Tako. Tako, hop. Vedno desna noga oziroma šut noga gor. Rok, spusti se še, drugače super, spusti se v kolenih pri pivot, pri obratu. Tako. Hop, hop, tako. Hop. Ja, obrni, Anže, obrni in dribling. Ko prebijaš, da gre prvi dribling. To se učimo, prebijati s prvim driblingom. Dobro, pridi še enkrat, Aljaš, ja, peč enkrat. Zdaj spet odpravimo napake, jaz nekom bom poskušal predanje narediti čim bolj podobno treningu, jaz bi se zdaj lotil na ta način. Narediš dribling, naskočiš, hop, ok, super, spusti v kolenih, pogled naprej. Ja, zdaj pa z desno nogo za korak in v smeri levega stožca in spet naskok. Vse mora biti v košarkarski preži. Ima levi za korak, pa v smeri rdečega stožca. To, za, levi za korak, tako, z levi obrat, nazaj. Le, hop, iz tega, hop, nazaj. Veš, ne rabiš imeti treme, ja, glih tako boš, tukaj nastopaš, tako boš pred otrokom nastopil. Gremo desni za korak. Tako, ja, zdaj pa pazi, da si dal dribling spredi dol, v redu? Spusti se, obrni in šele potem dribling, pusti ta dribling, nosi žogo okoli, hop. Ja, pa s prvo nogo v tla. Dobro, zaenkrat bo v redu. Dodamo samo še finto meta, da popazimo, kaj zdaj treba paziti pri finti meta. Smo rekli prej, da ni kroženja, se pravi gor, dol, na stran in prehod v vodenje. Pejmo zdaj samo z desno nogo prehode v vodenje, samo z desno. Tako, vzdolžni, finta, križni. Tako, hop, žoga na bok, super rok. Ja, rok zdaj pa, stop, zdaj ko vidimo, da igralcu gre, super, ja, zdaj pa eksplodiraj po finti meta. Počasi finta, hop, pa naprej napadi. Tako, ja, gremo, ker nadaljujem že. Tako, desna noga dela, samo desna noga. Tako, zdaj greš v križnega. Hop, tako, finta, pa vzdolžni, tako. Kar, napadi! Ja, ne se ustavljati v polaganju. Pojmo, tako, hop, naskok. Ja, Hinko popravi finto meta, bok je ohrani nizko, finta gor, tako. Kar bok je nizko ohrani, bok je dol, pa samo žogo gor. Tako, še malo preoč, tako, samo to, tako, pa križni, tako. Hop, super, super, tako. Kar napadi močno. Aljaš smo rekla, ne? Napadi močno stožec. Kar pejte, šibaj. Tako. Evo ga. Super. Dobro. Fantje, dajte mi pomagati tele stožce razvrstiti oziroma razmetati nekje okoli prostih metov, pa vseeno znotraj trojke. Nekje okoli rakete, pa vseeno znotraj trojke. Čist na hitro je na igrca. Otroci zelo radi igrajo, sami veste, veliko lažje jih boste naučili, če bo vse v sklopu igrce. In sicer, znotraj trojke vodite žogo in si žogo izbijate. Ko jaz zaploskam oziroma rečem hop, zdaj, ko se dobro sliši,
hitro stečeš do najbližjega stožca in naskočiš v trojno grožnjo. Se pravi, ta stožec je najbližji, hop, pogled proti košu. Ja? Tisti, ki je zadnji, bo naredil tri počepe, zato kazen, ker je bil zadnji. Se pravi, treba je pohiteti, tečete znotraj trojke, izbijate si žogo, treba je paziti na žogo, ko zaslišiš moj hop, do najbližjega stožca na skoku trojno grožnjo. No, dajmo, kar šibaj. Kar zbijati žogo malo en drugmo, dajte se malo napadati, malo si štrene mešati. Hop! Ja, Aljaš, drži. Aljaš je bil zadnji, bo naredil tri počepe, drži trojno grožnjo. Opa, ni res, ti sploh nimaš stožca. Ja, ti si zadnji, pet keha, eno stožca, drži trojno grožnjo. Ja, zdaj otroci se začne v tem delu ful smejati, ne, ja, pa za kva morem, pa za... tako naprej, ne. Drži trojno grožnjo, po pa popravljate. Tu je v redu, to je ok, komovc malo bolj šuterski noter, za žogo, tako, ja. Po pa viš, da je vse ok, hop, aha, spusti se trojno grožnjo, greš takole malo mimo, kjer ga potisneš, če je v dobrem ravnotežju, ne bo vplivalo, če v slabem, mu rečeš popravi, spusti se trojno grožnjo, tako. Gremo še enkrat, hop, ajmo. Zbijati žogo, ščititi. Kar zlaufi, Hinka po žogo, gremo. Hop! Imaš pa stožesti? Ja, to je v redu. Držo trojna grožnja, drži pogled na koš. Tako, ja, tebi se bo pojavil za en problem. Viš, ravnotežje, desno nogo rahlo naprej, rit nazaj. Ok, dobro. Dajmo pospraviti zdaj tole. In na ta način potem odpravljamo probleme. Zdaj, če bi mi imeli kakšno minutko več, lahko še iz te vaje rečete otrokom, zdaj pa brez da žogo preprimeš, samo vrži na koš. In ko se otroci ustavijo trojni grožnji, držijo takole, pa mora pa žogo vrst, pa če ste jih naučili na črko T, bo imeli probleme. In pa bo začeli razmišljati, aha, zdaj pa, če pa hočem vrst, moram pa še T, črko T narediti. Dobro, gremo zdaj v vaje. Situacije, da bereš obrambo in reagiraš. Pa bomo kar takole naredili en par pa eno trojko. Peta rok pa, kako, Jure, boste šla tlele, boste par, eno žogo imata, pa vi trije ste trojka, pridite na to stran igrišča. Prva vaja, ki jo bomo naredili, napadalec ima žogo, Jure, ja, rok se postaviš v obrambo. Povemo obrambi, da danes učimo napad. Glih tako, ko učimo pressing, pa mora ne vem, igrati zavoditi, pa narediti menjavo, pa zavoditi, pa narediti menjavo, tako tudi povemo obrambi, danes učimo napad. In zdaj bom jaz rekel, rok, ko on naredi finto meta, moraš ti stegniti noge, stegniti rok. Ja? In v tistem trenutku se ti spustiš, oziroma samo povlečeš žogo, ker spuščen si že, in narediš križni ali vzdolžni prehod v vodenje, ter zaključiš s polaganjem. Dobro, pridi že, Aljaš, pardon, to je ful hiter, sem si zapomnil s tole. Kar nadalju, kar naredite tam, isto. Podaš žogo, on ti jo vrne, tako. Rok, ja, podaš, on ti jo vrne, tako. Finta meta, evo, stop. Ko se je dvigno, ga prebiješ. Zakaj ga nisi mogel? Ker si se tudi ti dvigno. Ostani nizko, finta meta in prvi korak mimo. Pa ima še enkrat. Finta. Hop, tako. Ja, pa prvi dribling najbolj usmerjen naprej. Hinko v obrambo, Aljaš v napad. Ja, trojka ste. Tako. Ja, da vidimo tule, kako delamo. Še šibaj, šibaj. Dobro, dobro. Gremo, gremo. Podaš. Tako, lahko, če imamo trojko, naredimo krožno, enkrat je eno v obrambi. Načeloma, če bi jih bilo šest, bi bilo lažje. Če pa je 12 otrok na treningu, je to trije pari tukaj, trije pari tam, sploh ni problemo. Finta meta. Ja, dobro. Zdaj se pri Anžetu, Anže, ne? Pri tebi se pojavi ena napaka in sicer to, da narediš finto meta, super, ostaneš nizko, pa pa narediš dribling že takoj pred telesom. Dribling uporabljaj, zato da prideš do koša čim hitreje. Se pravi, finta meta, reagiraš, hop, sem. In potem samo podaljšaš korak, lahko še en dribling, če je potreben, ampak naredi prvi dribling mimo njegovega telesa oziroma ob njegovem telesu, pa zaščiti z bokom. Kar pokaž. Pa tukaj tudi nadaljujemo. Tako, vzdolžni prehod, super. Kaj gremo?
Hinkov napad, oziroma Hinkov brambo, pa Aljašu napad. Ajmo. Še enkrat, Rok, še enkrat, ne mi mutiti. Samo reagiraj. Finta meta, hop, tako, zdolžni prehod, super. Tako. Ja, Hinko, kar pet malo bližje, da on dobi občutek, kaj to pomeni dati žogo ob igralce in kaj to pomeni, pet v napad, kaj to pomeni, stopi zraven, da ti narediš prvi korak ostro mimo. Ja, če si ti predaleč, porabi on dva koraka, da prije do tebe, nimaš ti neč od tega, on pa še manj. Vredo, kar nareta, finta meta, tako. Dobro, korak naprej, zdaj smo imeli finto šuta, zdaj imamo finto prodora. Zdaj, finto prodora je najlažje delati z vzdolžnim korakom, ne? Ker če gremo finto prodora s križnim korakom, potem vzdolžni korak ne more biti več tukaj eksploziven. Bomo kar tlele pokazali, pridi Aljaš, jo, kako si, Anže, Aljaš, pa ja. Kaj tu napad, Anže obrambo, tako, Anže obrambo, jo, ti ja, tako. Podaja in zdaj ti narediš finto prodora z desno nogo, tja, tako, obrambi rečemo naj odreagira, stopi malo bliže, tako, in zdaj tvoja prva noga mora biti ob njegovih stopalih, žoga potisnjena naprej, ja, kar daj, tako, hop, evo ga, super. Rok, Jure, dajmo pokazati, hop, ne, zdaj ste glih tist naredil, kar sem rekel prej, da boš težko delal, finto s križnim korakom težko delaš, če pa jo, dodaj še finto meta, da se vzravnaš in da lahko napadeš z dolžnjim. Tako, hop, hop. Kar gremo, kar nadaljuj, ajmo. Mal tempa, da se še malo grejemo. Tako. Ja, to naj bo hiter korakec, sam hop, hop. Ja. Stop. Dogajalo se bo, da vam bo igralci tukaj hoteli čim boljšo finto narediti in bo delali to. Ja, hop. Ja, pa če z rameni narediš, ga pohvališ, ampak predolg korak, enostavno ne more iti potem v dober križni korak. Se vaj, tu zahtevamo od igralca kratek vzdolžni korak, kratko finto, da prebije potem na koš. Kar. Tako, enkrat levo, enkrat desno. Pridni rok, super. Pojmo, kar delaj. Dobro, gremo naprej, kar stopi malo bližje, zdaj pa v 10, v 12, v 14, ne morajo vsi trice še vrst, gremo na pol razdaljo, pridi Hinko, Anže, pridi obramba, prosim, in dodamo še tretjo možno varianto, ki se vse premalo uporablja, finto prodora, kar prosim, hop, finta prodora, obramba odskoči nazaj, da bi obranila prodor, samo priključiš nogo, in greš v šut. Ne levo, ampak desno nazaj. Hop. Se pravi, iz tega hop, viš, da je obramba šla nazaj, priključiš in greš lepo v met. Kar gremo, pokaži. Hop, tako, ja. Super, bravo. Čudovito. Hop, gor. Ja, dajte obramba odskočiti nazaj. Znak za šut je pomeni, znak za šut za napadalca je, če je obramba daleč. In na ta način tudi učimo. Gremo finta. Hop, ja. Gre v šut. Kar gremo? Še dvakrat, trikrat, vsaka ekipa. Tako. Ja, Rok, pazi ravnotežje pri šutu, noge si dal preveč skrb, kar lepo iz ravnotežja, hop, hop. Ja. Tako. Ni vse v prodoru, treba je šutirati, treba je otroke navajati, na hiter nalog, hiter izmet, da se navadja že kot mlajši pioniri, kaj to pomeni šut. Dobro, gremo zdaj na vaje v trojkah. Zdaj, če bi nas bilo šest, tako je bilo planirano, bi bilo v redu, da bom pa jaz tlele mečkem pomagal. Problem, ki se pojavi pri prodoru, je, da otrok začnejo napadati v obliki črke U. Se pravi, če Jure greš v obrambo, Rok te prebije in Rok greš zdaj v obliki črke U, in to da Jure tu možnost, da te na koncu po domač pojem prilepi ob tablo, oziroma da dobro obrani tvojo akcijo. In če greš zdaj po drugi strani isto, bo treneri videli, da si naredil celo črko U.
hočemo napadati v obliki črke V. Se pravi, rezati ostro linijo mimo igralca in ravno linijo mimo, ravno linijo do koša. Čist preprosta vaja, ki se pri meni izkazala za ekstra učinkovito. Pridi, Anže, prosim, tlele zadi stati. Hop, tole se postavi. Roke daj takole. Tako, obrni jih naven. Tako. On je obramba. Taj pa kren. Ampak je tvoj prijatelj, bom dal roko. V redu. Narediš finto meta. Hop, in zdaj stop. Počas, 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 počas. Ja. Ti pustiš, da te prebije, dvigneš se gor. Rok, križni korak mimo lahko, tako, prvi dribling in obenem, ko delaš prvi dribling, pardon, križni, greš že v dotik roke, se pravi, hop, ja, timing, in zaključiš v polaganje, pojmo. Hop, en, dva. Ja, ste videli, da je rok avtomatsko moral prvo napaditi ravno, ker drugače bi se mogel tega drugega igralca dotikati na ta način, ne na ta način, in drugo, kar pa je tisto nadaljevanje, potisno je notranje rame in roko naprej. Pokaži še enkrat rok, prosim. Hop, tako. Ja? Se pravi, da po finti žogo zaščitiš, napad z notranjim ramenom, zaščita žoge s celim telesom, tu iztek naprej, da te ponese in zaključek na koš. Hinko, Aljaž, Peta, sem, bomo mi trije tole naredili v trojki. Bom jaz zadje ti izprijatel. Ker delaj tamle, se krožno menjate. Ja? Pojmo. Parkrat pokažemo. Ajde. Finta meta. Hop. Tako. Paziti na prehod v vodenje, da ni korakov. Kar gremo, kar sam vidva se zamenjata. Jaz bom tlele, kot pomočnik. Evo. Hop. Hop. Ja, še enkrat pridjeljaš. Drugače je bilo vse ok. Sam spusti se z desnim ramenom, kar prim žogo. Naredi desni križni korak naprej. Stop. Zdaj pa to rame. Naprej sem Hinko tu obok. Ja? Hinko tu obok, pa se z desno roko moje roke dotak. Tako. Ja? In to ti zdaj ravno linijo za gibanje proti košu. Gremo še enkrat, zamenjata. Čist preprosta vajca, to lahko delate tudi ze stožci, pa date na mes mene, bi tukaj bil stol, pa spredi še en stol, ali pa ne vem, stol tukaj, pa igralc spredi, pa da prebiješ stol, dotik igralca ali pa samo dotik naslonjala stola. Zelo pozitivne odzive sem jaz imel na treningu s to vajo. No? Ok, zdaj pa gremo k tistemu v bistvu. Zdaj smo počas prišli na preko osnovnega, križni korak, zdolžni korak z obratom itd. itd. Gremo pa na situacije, ki kako reagirati na agresivno obrambo. Začeli bomo situacijo. Pridi, Anže, prosim, boš mečkem podajal zdajle. Tamle bomo imeli en par, tam bo delo, drugi par bo delo tukaj. Rok si v obrambi, Jure si v napadu, tamle boš Hinko v obrambi, Aljaž boš v napadu. Podaja žogo, ker podaj Hinko žogo. Tako, Aljaž se odkriješ, not ven, ne bomo se danes z odkrivanjem ukvarjali, kako in kaj, izletiš ven in zdaj Hinko boš poskušal to žogo presekati. Ja? Aljaž se ustaviš dvotakno, mečke stopi na stran, bom jaz sam na hitro pokazal, hop, se pravi, naskočiš, pridi Hinko, si poskušal to žogo presekati in takoj prehod v vodenje, zaključek dol. Se pravi, ko sprejema žogo, pogled obrambe, kar pet, probi sekati, podaja, probi sekati. Ja? Hop, okay. Sem, vidim obrambo, takoj za korak, za moje pivot nogo in imam 2 metra prednosti. Kar ponovite tule še 2x, 3x. Rok lahko, ko vam poda. Pojmo, tako. Za korak, ja, zdaj si naredil sprednji pivot, neč hudga, pet z levo nogo nazaj, naslednji čeljaš. Stop, še enkrat, tako, hop, rok, ja. Premalo krat se zgodi, da igralci uporabijo ta za korak, oziroma, kot sem že prej omenil, na Final Fouru, tisti 2 tekme, ko sem gledal, decembrskem Final Fouru, se to ni zgodilo niti enkrat. Ja, tiste 3, 4, 5, kuk je bilo tistih prehodov vodem, so bile vse iz mesta, pa finta, obramba se pali tukaj in potem na z obratom. Pojmo še enkrat. Tako, pa leva noga nazaj. Stop. Stani mirno. Tako, diagonalni položaj, žoga je tam. Tako, tukaj si sprejel žogo, spusti se. Leva roka sprejema žogo. Hop.
Zdaj pa Hinko poskuša sekati in greš z levo nogo nazaj. Tako, pa proti košu. Ja? Bistveno tukaj pri zakoraku je, da ko se Jure odkrije, preigra igralca, roki spada iz igre, stop. Ja, tukaj je že napaka, zdaj napadaš stranski koš v bistvu, ne? Tako. Takoj prvi korak usmerjen proti košu, takoj leva roka v dribling, takoj desna roka v zaščito. Spet imamo tisto isto stvar, ki smo imeli prej, ko smo delali v trojkah, se pravi, greš v to. In zdaj si zaščiten vseh treh, glava gor in greš v polaganje. Pokaži še enkrat, Jure. Pa kar močno napadi, koš do konca. Tako. Ja, bravo. To je bilo zdaj dobro, zdaj Jure še zrit je v bistvu zablokiral obrambnega igralca. Dobro. Situacija, ko nam poskuša po sprejemu diagonalnem, hop, obramba žogo izbiti od zadaj, oziroma če nas sledi, spet pri mlajših ni teh zaporednih blokad, da bi jaz zdaj mogel njega loviti, pa poskušamo zadaj kraditi, ampak se zgodi, da obramba, če mi ti žogo skriješ, da poskuša prijeti do sem. Hop, takoj za korak z, predkorak z sprednji pivot naprej, z dolžni korakom napadeš in zaključiš. Ja? Spet gledanje obrambe, diagonalni položaj, hop, jaz se tukaj matram, takoj prebiješ, pa rok spusti se in prebi. Ajmo, hop, naprej, tako. Ajmo, pokaži še na oni strani, hitro. Zdaj bo ta šla z levo nogo, sprednji pivot, pa zaključek z levo. Krk, delaj tam, delaj. Šibamo. Žoga, podajalcu, daj meni. Odkrivanje, hop, sprejem, Hinko od zadaj in sprednji pivot, tako. Ja, se pravi, čist preprosto čitanje, napačne postavitve obrambe, tako, ja, bravo, Rok, to je to. Ja, Rok, zdaj pa samo še popravi, ko sprejmeš žogo, da pogledaš preko ramena, kaj se v raketi dogaja. Ja, pejmo še tlele, Hinko, aha, žoga, not ven, tako, in sprednji pivo. Super, kar ponovimo še dvakrat, trikrat, hitro. Tako. Dobro. Zdaj imamo pa agresivno obrambo. Na meji faula, na meji dovoljenega, sodnik pušča kriterij in mi moramo na to otroke pripraviti. Ima žogo, diagonalni položaj, se pravi, žogo si sprejel, tako kot prej, in zdaj sem jaz dobro postavljen, pa ima rekla samo, hop, komovc na dolžini komovca. Kaj narediš, da me odstraniš stran? Največkrat se pri mlajših zgodi, prosim, postavi se, pridi v mene, ja, da se zgodi kaj? Da naredijo, hop, ja, se pravi, čim bolje on stran od mene, tem bolje žoga varna. Vsi vemo, da če to nogo premakne, so to koraki. Treba je naučiti otroke, da žogo zaščiti pri kolenu, ja, in potem iz tega gre pa pivot korak, hop, evo. Točno, kaj se bo zgodilo, je, da bo obramba odskočila. Če bo ta pivot korak kvaliteten, če bo to nekaj medlo, hop, ja, on se ne bo kaj preveč matra. Nadaljevanje je samo branje obrambe, ki smo jo delali prej na začetku. Spravi, jaz iz tega hop finta, zdaj on spet na normalni dežini, jaz imam na normalni razdalji, jaz imam žogo v mojem shot pocketu, ali grem v finto, hop, in zaključim. Ja, se pravi, dajmo zdaj se odkriti, diagonalen položaj in močen priključek. Hop, evo ga, to rabimo. Samo priključi, ne naprej, samo priključi v trojno grožnjo. Pokažemo, tamle tudi. Žoga. Pejmo, Hinko. Kar stopi obramba zraven, pridi Aljaž zraven. Hop, evo, sprejem. Kar pet, stop, na dolžino komovca. Kar na dolžino komovca, pet zraven. Spet povemo, če ne učimo obrambe na dolžino komovca, povemo otroku, lej, zdaj se učimo. Pomagaj svojemu prijatelju, lihte, ko on te pomaga, ker na tekmi se ti bo to zgodilo. Ja, in ti imaš zdaj ta komovca. Ker na dolžino komovca, takole, hop, naslonjen, on je za zaščitenje. Zdaj moš narediti samo pivot, hop, močen pivot. Ja, to ni bil nič močen, zato pa on ni nič reagiral. Ja, tako, stop. Aljaš odskoči. Tudi, če te trener uči agresivno obrambo, te bo glih tako učil odskok. Zdaj si pustil Hinko tu levi prodor, čisto. Še enkrat pokažete. Hop, tako, stop. Ja, kaj narobe? Lahko šutneš iz tega? Iz tega? Ja, preveč koraka narediš, ne? Se pravi, samo priključi nogo. Hop, tako.
pa žogo tam, kjer hočeš imeti. Se pravi, če on dovolj stran, greš v shot pocket. Oziroma v območje, kjer lahko žogo vržeš na koš, če je obramba odskočila predalec stran. Še enkrat pokažete, še enkrat tukaj pokažemo. Se pravi, gremo se zdaj agresivno obrambo, sodnik dovoli roko na, tako, roko na telo, evo ga. Tako. Ja, rok malo si ga narobe prebral, če je tukaj daleč, šutni. Pojmo še tlele, žoga. Krpet na odkrivanje, hop, not ven. Tako, tako in zdaj naprej. Spet si predol korak naredil. Ja, samo priključi, hop, tako. Pa pogled na koš, pa zdaj vidiš, ali greš z vzdolžnim naprej, ali lahko greš z križnim naprej. Dobro. Druga stvar, če obramba ostane sitna, če ne gre v stran po tem pivotu, ja, hop, samo nadaljujemo z vzdolžnim korakom mimo. Spet je treba paziti, če smo pravilno imeli metodiko učenja, bo ta noga ostala na tleh in ta roka istočasno, ta žoga, roka dala istočasno žogo v tla. Če ne, se bo zgodilo, da je vse super na redu, pa je pol stvar na koncu zezno. Ne? Dajmo paziti, zato gremo v prehod v vodenje z vzdolžnim korakom. Tako, hop, tako. Ja, rok ni bilo treba nič noge nazaj dati. Takoj, ko si vidio, da on ni reagiral, samo pospešiš naprej. Samo leva noga, aktivacija, bum, pejmo. Žoga. Hop, agresivna obramba, komovc. Tako, pa pospešiš. Ja, super, bravo. Pa kar napadi do konca, Aljaš, kar do konca močno. Menjata, pejmo Hinko. Hinko napad. Hop. Priključiš, ja, spet si predavč priključil. Drgeč, vse super narediš, spet sandvič tehnika. Vse super narediš, super se odkriješ tukaj, sprejmeš žogo. Pol pa vse spraviš stran, oziroma vse podreš, vse, kar si predelo. Ja, drgeč, do konca greš spet super. Pravi ta del, da bo tvoja finta še boljša. Žoga, pejmo še enkrat. Tako, priključi. Tako, evo. Ja, bravo. Super. Ok. No, tisto, na kar sem pa jaz doživel največji odziv, tako, ko pa je to, zakaj pa to, kak pa to, je pa bilo, ko sem rekel mojim igralkam, da ko pridejo enkrat do tega položaja, pa obramba noče iti v stran, da naj si z glavo naredijo prostor. Zdaj treba paziti, da ne dela, če je agresivna obramba, hop, da ne naredi tega, ne? Da ne se ne zaleta. Se pravi, hop, pridi zraven, ja, obramba ni šla in zdaj z glavo narediš prostor, zato da lahko žoga gre spodaj. Obramba te ne more kriti od zgore dol z obema rokama. In če te, super, to roko gor in pod roko šibaš naprej. Ja, se pravi, s križnim korakom. Zelo nelagodno so se igralke počutile, ko sem to z njimi delal, zato ker niso videli, kaj je spredaj, ker je glava dol. Spet opozoriš, hop, dol, gleda, ampak je nizko. Obvezno nizko, pod obrambo, žogo prenese na bok in šiba s križnim korakom naprej. Pokažemo rok, Jure. Jure, kar na meji dovoljenega, fa. Tako, tako. Ja, rok, prvi korak naprej. Pa dribling kar za njegovo rit spravi. Žoga. Tako. Ker dvigni roko, njegovo desno roko, dvigni s telesom. Z glavo jo dvigem, pa pet pod njo naprej. Pejmo. Hop, tako. Tako, stop, stop. Ker zaščiti žogo. Tako, žogo imaš na tem boku. Tako. Priključiš. Še vedno ščiti žogo, še vedno. Tako. Tako, pod njo in takoj križni korak mimo. E, super. Ja, pomembno je, da zaščitijo žogo, da se zavedajo koordinacije svojega telesa, da se zavedajo prostora, tudi če glava gleda v tla, da točno ve, kje je in da se ta švung, ta swing naredi hitro in power. Rok, Jure, pokažta še enkrat, tukaj še enkrat poskusta. Pa dajmo rok zdaj na polno ta prenos. Hop! Še enkrat. Ja, boli, ja, če ne daš glave dol. Kr, kr. Tako, ja. Jure, bliže, še bliže. Ja. O, čas saga Dinova. Kaj naj bo, teraj, ajde, bliže, to, tako, hop, križni, pejmo. Tako, priključiš, najprej zaščiti žogo, zaščita žoga, tako, priključiš nogo, to.
Zdaj, on ni odskočil, on je celo popravil svoj položaj, zato da je dobro v obrambi postavil. Postavil se v obrambo, brani koš. To nogo, tako. In ta roka je njegova tlele. Ja? On ti zdaj mori 100 na uro. Hop, glavo dol, pogled gor in greva prenesi žogo in takoj križni korak. Tako. Ja? Zdaj, to je že prva situacija, oziroma prve tri situacije, ki se jih otroc ponovat reagira s tem, da ne? Sam da mi ne bo žogo vzel, sam da mi ne bo žogo vzel, pa podaja, pa pa tako vsi vemo, kaka podaja prije, ko je za tem. Zdaj pa gremo še vzdolž, za korak, se pravi, sprejeli smo žogo, hop, če sprejmemo žogo sonožno, se pravi, eno takno ustavljanje, imamo možnost prednjega pivota, imamo možnost zadnjega pivota. In zdaj ta zadnji pivot nam omogoča, da umaknemo sebe od obrambe. Če obramba prihaja bližje, potem lahko že z vzdolžnim korakom prebijamo naprej. Ja? Če obramba ne pride bližje, lahko fintiramo in gremo v križni korak mimo. Spet, isto kot prej, žoga zaščitena, hop, gema rok, ja, finta in dol. Jaz sem zdaj naredil korake, sem dal žogo prepozno v tla, žoga, veva, hop se. Ja? Obe nogi ste na tleh, eno takno stavanje. In zdaj lahko nevi. Hop, in grem mimo. Ja, lahko grem tudi z vzdolžnim korakom. Dajmo pokazati. Da malo napake odpravljamo. Kar pejmo, Jure. Rok kar bližje. Ja, Jure, jaz ti takoj odprl. Ti zdaj takoj odprl, pa si ga čakal odprti. Rok takoj zraven, da se navadi, da si ti na njegovi sprednji nogi. Jo bo umaknil in šibo naprej. Pejmo. Roga. Kar bližje, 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 Jure, bližje. Tako, pa vzdolžno. Še enkrat, Peta, še enkrat. Še enkrat od začetka, rok. Tako. Hop. Tako. Tako. Ja, zdaj ti je Jure skorigiral položaj, ti je branil levi prodor. Finta, greš v desnega. Žoga. Tako. Hop, stop. Učimo se na agresivno obrambo, ljaš. Prva stvar. Druga, če se učimo napadati, tako da lahko šutiramo brez driblinga, potem se možeš odgiti na trici. Ne na 8 metrih. Ja? Ajmo žoga. Hop. Tako. Zakora. Stop. Stop, stop, stop. Še enkrat. Spremi žogo. Tako. Pridi. Pridi obramba zraven, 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 zraven. Zaščita žoge. Prva. Tukaj. Ja? Zdaj pa to nogo umakneš. Zakorak. In ta, ne nazaj korak. Naprej korak. Hop. Tako. Žogo si pa prinesu pod njegovimi rokami in šibaš naprej. Spet ta swing pod koleni igralca obramba bo težko branila. Žogo čisto dol. Ja? Ne more. Enostavno ne more. Pejmo. Pokaži še enkrat. Tako. Ja, bravo. Evo ga. Dobro čitanje. Bravo, Jure. Še, žoga. Hop. Stop. Ne s hrtom. Ne s hrtom. Vse, kar dovolimo je ali naskok proti košu ali bočno. Ja? Še enkrat. Naskok bočno imamo zdaj. Hop. To. Prenos žoge. Za korak. Tako. In dol. Ja, pa če imaš desno nogo, potem imaš desno nogo tudi prvi dribling narediti. Ni dovoljeno. Drugi korak upra. Še enkrat, Peta. Še enkrat. Isto, Aljaš. Odkrivanje. Hop. Tako. Hop. In naprej. Stop. Ne, to mora biti swing. To mora žogo potegniti. Ti si agresivno. Peta agresivno. Hop. Kaj napade? Napade. Napade. Hop, le. Le imaš. Hop. Hop. Naprej. To treba žogo cukniti. Ja? Obrama ima močne roke. Močno, ja? In to, te roke moš ti premakniti svojo glavo, kaj greš mimo. Hop, napadi čez. Ajmo še enkrat. Kar beri zdaj obrambo, agresivno. Ja, kar spusti se, Jure, dol. Dvigen mu roke obrambi. Kukar ga boš dvignil, tuk manj bo imel možnosti, da te naprej ujame. Ja, ja. Pazi ravno teže rok. Lahko žoga. Še zadnja. Tako. Ja. Ja, že veliko boš. Veliko bolje. Veliko boš. Še enkrat. Kaj pa še enkrat, Kinko? Jure, še enkrat, Peta. Tako. Spet si za korak naredil nazaj. Le, kaj se ti bo zgodilo. Če on res siten, pa danes ni, ne? Kaj slabe vole. Hop. Pet. Pet, napadi. Stop. Bo tu tej preži. Bo tu tej preži. Tako. Napadi ga. Pravilo obrambe agresivna je, da napadamo stojno nogo. Bolj, ko on napada stojno nogo, peče s to nogo sem. Tako. Pa razširi tam prežo. Napadi, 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 napadi. Kaj moš ti narediti?
če hočeš zdaj žogo v tem položaju, je najbolj bo šel v, stop, v umik tlele. Ja, še, umakn se, evo ga, hop, sam sebe zeznu, še napada, zdaj pa nič ne moš. Ja, hrbec je obrnil igrišču, tam so pokrili igralca, vse kar lahko je tukaj kakšno vročanje, ampak treba je poskrbeti, da je žoga odprta za pas, šut in prodor. Ok, ves čas. Dobro, in še zadnja stvar, če obramba po finti prodora odskoči, gremo pa takoj v met. Ja, mora biti dobra finta, hop, sprejem žoge, hop, sem, priključiš in v met. Spet samo kratko, priključiš in šut. Pokaži. Ja, rok mečkem več odskoka, branje na prodoro. Jure, spet si prehiter. Prehiter še odpirati. Pusti ga, on je za agresivn, ti ga pa na limance napel. Ja, veš, da bo na slonu. Hop, odpri, priključi, šut. Ok, ajmo. Dobro, stegni roko do konca, pa noge odriv. Pemo, Kinko, žoga. Hop. Tako. Ja, Aljaš, reagiraj. Spet učimo se napad, reagiraj na njegovo finto. Dobro. Še minutko. Jaz imel sicer še novajo pripravljeno, ampak ne čudga. Kaj če je žoga nad glavo? Ne vem, Anže men podaja. Daj žogo roku. Anže men poda, tukaj imamo agresivno obrambo. In zdaj jaz bi rad njemu podal. Hop. Pa ta podaja ni možna, ker je vmes že obramba. Bla, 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 naprej. Iz tega položaja, kako napadati naprej? Je zadnja stvar, ki hočemo je, da nam igralci začnejo delati prehod v vodenje iznad glave. Se pravi, isto, samo naučimo. Žogo spustiš dol, se zaščitiš, greš v bočni položaj in potem pivot, hop, če ni nič, zašibaš naprej. Ja? Tako da zdaj, ko boste sprejeli žogo, fantje, sprejemite z žogo nad glavo, potem pa dol, evo ga, je že svojo pravo, mi je že dal plac, takoj, ko jaz pivot naredim, mi ponudi še tretjo stvar. Ampak morajo gibanja biti sunkovita. Ker bo neki medl, bo obramba sam dobila tisti žar, ki ga mi nočemo, da ga ima. Ja? Morajo biti hitra, žoga. Tako, hop, dol. Ja, bravo, bravo, Jure. Pa napadi do konca, ne se ustaviti v zicerju. Pajmo obramba, agresivno, žoga gor, tako. Ja, si šel z obratom, neč kut ga še enkrat. Pazi korake, rok. Ker stopimo zran, obramba. Stop. Najprej pogled proti košu, hop, potem pa sunkovito dol in sunkovito v pivo, tako. Ja? Ti pa kar odreagiraš naslednjič. Dobro. Urca je mimo. Jaz upam, da sem pokazal kaj takega, kar boste lahko uporabljali. Jaz upam, da ste videli, slišali določene stvari, ki jih sami doživljate na treningu. In če sem vam s čem pomagal, da pri določenih igralcih rešite probleme, ki jih imate, kar se tiče prehodov vodenja, kar se tiče zaščite žoge pred obrambo, pol je cilj tega predavanja vsaj do neke mere dosežen. Jaz se vam zahvaljujem za pozornost in vam želim veliko sreče še do konca karijere.